kako dolge naj bojo video lekcije v spletnih tečajih in kaj je pri tem najpogostejša napaka. Hvala, Maruša iz edogodek.si tukaj. In v tem videu bi se res rada dotaknila ene stvari, ki jo pogosto opažam pri novopečenih spletnih edukatorjih, zdaj tistih, ki pridejo k meni na pogovor o tem, da bi bile moje potencialne stranke ali pa enostavno pač vidim, kaj se dogaja na trgu. No. Skratka, dolžina lekcij. Ne. Zdaj mogoče najprej, da se dotaknemo te debate, koliko dolge ne bojo te video lekcije. Pač vam tukaj povem iz prakse, ne, pa boste zelo hitro zakapirali, zakaj pravzaprav gre. Namreč pred nekimi 20 leti mogoče, ne, nisem toliko stara, sem še študentskih časov se ukvarjam s spletnimi tečaji. Skratka, tam nekje pred 20 leti, ko sem vstopila ta svet spletnih tečajev, je bila dolžina video lekcije, oziroma takrat niti niso bile še toliko video lekcije, ampak so bile bolj neke take interaktivne lekcije. No, se tudi to še zmeraj obstaja, pa tudi tukaj pač se krajša ta čas. Skratka, je bilo tam nekje 20 do 30 minut, da ne bojo dolge, je bilo priporočilo. Potem, dolg let sem se tega kar držala, no, tako da v bistvu enih 5 let nazaj, ko sem šla na samostojno pot, je že ta trend malo padel, pa sem tudi jaz sama ta trend mečkam posodobila, pa sem rekla, ok, tam največ do 10 ali 15 minut. No, kakšno leto ali pa 2 nazaj, pa ta trend pravzaprav padel že na 2 do 7 minut. Zdaj, zakaj ne? Zdaj tukaj lahko sami vidite, s časoma pada. Zakaj s časoma pada? Zato, ker imamo mi kot, bom rekla, uporabniki ali pa bom rekla kot neki gledalci na socialnih omrežjih, vse več je teh video vsebin in seveda pač vse več tega konzumiramo in smo navajeni, da je vse krajše. Skratka, naš čas, temu se reče ta attention span, ta pač čas pozornosti, ki jo namenjamo, je vse krajša zaradi pač vse te obilice video vsebin. Ne? In pač to nekako ta trend gre potem tudi v spletne tečaje. Ne? Vedno rečem, pač trendi grejo v skladu s tehnologijo, pač tudi pri spletnih tečajih se pač to potem pozna. In zdaj pač poanta potem, kar bi pa rada sporočila, je pa ta bistvena ključna napaka, ki jo vidim pri spletnih edukatorjih oziroma pri bodočih spletnih edukatorjih, je pa to, da pridejo in rečejo, jaz imam pa tukaj le 1-urno predavanje, to zdaj samo pomeni, da bomo mi razrezali na 2 do 7 minut. Ne. Podobno situacijo tudi vidim, ker recimo pridejo do mene nekdo, ki bi rad, da spletni tečaj naredim za njega, torej po principu naredim zate, pa reče, ne, saj jaz vsebine že imam, boš ti meni samo razrezala. Ne, sorry, no go, ne. Žal pač to spletni tečaji se ne delajo na ta način, da bi imeli mi eno e-predavanje, pa ga samo razrezali. V takem primeru, če imamo e-predavanje, tudi sama imam e-predavanja in tudi sama imam pač ta dolga e-predavanja, ki jih celo dam v video tečaj, mislim v spletne tečaje, pa jih ne režem, spletno učno izkušnjo naredim, bom rekla, bolj učinkovito na drugačen način, ampak danes ni poanta tega videa, ni poanta, pač kako tisto naredim, ampak v bistvu bolj ta varianta, da vam povem, da spletne video lekcije naj izhajajo iz strukture. Torej, ko delamo spletni tečaj, ne štartamo pri tem, da bomo imeli eno dolgo predavanje, ki bomo odpredavali uro ali pa 2 ali pa 3, ne, ali pa celo včasih vidim, s terena slišim zadeve, da rečem, je prišel do mene, pa ima 8 ur predavanja s terena, zdaj bi pa rada, da to razrežem, pa bomo to naredili spletni tečaj. Ne, spletni tečaj se začne delati ne pred računalnikom, v smislu pred spletno kamero, ne pred kamero, ne pred PowerPointom, ampak s svinčnikom pa papirjem. In tam zasnujemo v bistvu korake, zasnujemo, kako bo naš spletni tečaj potekal, kakšne informacije bojo naši udeleženci konzumirali, v kakšnem zaporedju, kakšne aktivnosti bojo delali in tako naprej. Zdaj teh modelov, temu v spletnem poučevanju rečemo instructional design, to se pravi v e-learning industriji imamo poseben izraz za to, torej instructional design, oziroma neko, bom rekla, didaktično oblikovanje in obstaja zelo veliko modelov. Ne? Mislim, ta veda se ne razvija, ni pa šla skupaj s spletnimi tečaji, ampak obstaja že prej. Smo jo v spletnih tečajih samo podedovali oziroma pač prilagodili in je poanta v tem, da jih obstaja kar nekaj modelov, tako da jaz sem se sama potem na podlagi svoje prakse sem razvila enega čist svojega, ki pa seveda temelji na vseh obstoječih, tako da pač upoštevamo vse te zakonitosti in sem ga kar pomenovala tako na čisto preprosto 4P oziroma 4P, 4P, predstavitev oziroma predpriprava, predstavitev, preizkušnja in prenos in o tem lahko vse izveš oziroma celo sprakticiraš v mojih brezplačnih programih, tako da res vabam,
da ta dolžina videolekcij ne pomeni, da bomo rezali neka dolga predavanja, ampak ne izhaja iz te osnovne strukture spletnih tečajev.